Termoelektrarna Brestanica začenja z investicijo zamenjave prvih treh plinskih blokov, ki obratujejo že od leta 1975. Čeprav so ti plinski bloki po izgradnji nuklearne elektrarne Krško s svojo zmožnostjo zagona iz breznapetostnega stanja postali eden od neodvisnih zunanjih virov napajanja, ki omogoča njeno varno zaustavitev v primeru razpada elektroenergetskega sistema, se njihova življenjska doba kljub skrbnemu obratovanju, rednemu vzdrževanju ter relativno majhnemu številu obratovalnih ur, a velikemu številu zagonov, neizogibno izteka, pove vodja tehničnega sektorja v termoelektrarni Brestanica. Novi plinski bloki naj bi bili moči 40 do 70 megavatov z bistveno boljšimi okoljskimi parametri, torej NOx-i pod 50 mg na normi kubični meter. In še druga ključna tehnična lastnost je možnost temnega zagona, otočnega obratovanja in hitrega štarta v manj kot 13 minutah. Tudi hrup naj bi se bistveno bolj omilil. Na lokaciji, kjer stojimo, naj bi bila vrednost hrupa manjša kot 45 decibelov. Tri obstoječe plinske bloke bodo zamenjali z dvema novima, šestim in sedmim. Podpis pogodbe z dobaviteljem turbine, generatorja, dimnika in dizelskega agregata za šesti plinski blok je predviden v letošnjem juniju, gradnja pa po sklenitvi pogodbe. Začetek obratovanja je načrtovan za konec leta 2017. Ocena vrednosti naložbe znaša 38 milijonov evrov. To moram podariti, da je to po predinvesticijski zasnovi, to so cene brez vključenega davka na dodano vrednost. Imamo že svojih sredstev dobrih 60%, tako da ostalo bomo poiskali na trgu. Smo v kontaktu z Evropsko investicijsko banko, prav tako smo pa tudi že kontaktirali komercialne banke, če kakšna je možnost kreditiranja. Po prvih podatkih strani Evropske investicijske banke je za najem posojila dovolj garancija matične družbe termoelektrarne Brestanica, torej Gen energije, zato ne bo potrebno iskati državnega poroštva, pove Malgaj. Sicer pa v termoelektrarni Brestanice želijo, da se v projekt vključi slovensko gospodarstvo, zato so ga razdelili na štiri lote. Tako da je ta lot ena, ki v bistvu je dobava glavne opreme, to je generator, plinska turbina, dimnik, ostali loti pa bodo, upam, vključevali tudi domačo industrijo. V naslednjih letih sledi izgradnja druge faze zamenjave 40 let starih plinskih blokov, izgradnja sedmega plinskega bloka.